Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes bomo pokukali na vrt. Natančneje se bomo pridružili deževniku po imenu Sandi, ki nam bo na zelo zabaven način razložil, kaj je kompost in kako si ga lahko izdelamo kar sami doma. Zanimivo ter poučno hkrati. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Sandijev kompostnik. Živjo, moje ime je Sandi. Živim v zeleni ulici, na vrtu prelepe hiše. Stanujem v zaboju. Lezam naokrog in kopljem tunele. V največjem imam spalnico, kuhinjo, dnevno sobo in kopalnico. Vse moje pohištvo je narejeno s prsti. Bolj kot se premikam, več zraka pride v zemljo. Zato mi prijatelji pravijo, da sem nadvse delaven. Rečejo celo, da sem najbolj delaven izmed vseh živali, ki živijo pod zemljo. Naj vam predstavim Niko. Je moja prijateljica, ki z menoj vsak dan deli hrano. Živi v hiši, ampak večino časa preživi na vrtu. Igra se s prijatelji, zaliva rože, se pogovarja z drevesi, pozdravlja ptice in me obišče po vsakem obroku, torej 3-krat na dan. Čeprav ne kuham, jem nadvse zdravo. Zahvaljujoč Niki pride hrana v moj dom že pripravljena. Za zajtrk najraje jem krompirjevo ali jajčno lupino, postreženo s čajem. Za kosilo kavo in nekaj suhih oreščkov. Zraven pa se odlično poda tudi papir. Za večerjo imam na jedilniku pomarančno lupino solato in zeleno. Z Niko imava enako okus za hrano. Tudi ona obožuje pomaranče in arašide. Včasih, ko poje banano, mi poleg olupka pusti tudi malo sadeža. Vselej pomaga staršem pri kuhanju. Ko njena mama pripravlja solato, Nika korenine rukole in olupke korenja, ki ga strga oče, vselej prihrani zame. Odpadke ji prinese v majhnem vedru. Ker Nikina družina kuha doma, jem zelo okusno hrano. Ko pa Nika pospravlja vrt, jem kot kralj. Suho listje, trava ter koščki papirja in kartona mi zelo teknejo. Tukaj je seznam moje najljubše hrane. To so odpadki, ki se lahko razgradijo v zemlji. Ostanki kave in čaja, jajčne lupine, ostanki sadja in zelenjave, plevel, pokošena trava, listje, suho cvetje, lupine oreščkov, koščki lesa, žagovine in vej, koščki papirja in kartona, papirnate vrečke in brisačke. Njam. In tukaj je seznam hrane, ki je ne morem prebaviti in ki se ne more razgraditi v zemlji. Plastika, kovina, keramika, steklo. Mleko in mlečni izdelki, sir, jogurt, maslo in podobno, vsa kuhana hrana, živalski iztrebki, kruh, kosti, rdeče meso, piščančje meso, ribe, vsa mastna hrana, sadje in zelenjava prekrita s plesnjo. Moj dom je zaboj za kompost. Ali se sprašujete, kaj je kompost? No, točno to, kar počne Nika. Kompost je naravno gnojilo, sestavljeno iz odpadkov. Povečuje hranilno vrednost tal
in njihovo učinkovitost. Zelo je koristen za rastline. To je hkrati naravna metoda recikliranja. Ali se spomnite mojega seznama najljubših jedi? Iz odpadkov, s katerimi se vsak dan hranim, lahko nastane kompost. Kaj potrebujete za izdelavo kompostnika? Lesen zaboj ali košaro, nekaj zemlje, zunanji prostor, ki je zaščiten pred vetrom in ima dovolj sončne svetlobe, organske odpadke, mojo najljubšo hrano, vedro za zbiranje odpadkov, grablje in lopato za mešanje komposta, živa bitja, ki se hranijo z odpadki, kot sem na primer jaz, ter posodo z ročajem za zalivanje. Beseda kompost izhaja iz latinščine in pomeni sestaviti. To namreč počnemo, ko kompostiramo. Skupaj dajemo prave sestavine ob pravem času. Zakaj bi zavrgli tisto, kar je dobro za zemljo in za nas? Hrana, ki je pripravljena za Niko, najprej nahrani nas, potem pa še rastline. Kdo smo mi? Vse vrste živali, ki razgrajujemo biološko razgradljive snovi v prsti in tako poskrbimo, da tla postanejo hranljiva za rastline. Na kompostu živi namreč več živih bitij. Večino dela opravijo bakterije in mikroorganizmi, ki pa jih zaradi majhnosti ne morete videti. Včasih me obiščejo hrošči, stonoge, polži, lesne uši in mravlje. Takrat je za mojo jedilno mizo gneča. Medtem ko se prehranjujemo, proizvajamo plin, paro in toploto. Saj se tudi vi, medtem ko jeste večerjo, potite ali vam postane vroče, kaj ne? Zato je pomembno, da se kompostni kup prezrači. Pogosteje, ko je moj dom deležen svežega zraka, tem bolje je. Če želite, da se odpadki v zemlji hitreje razgradijo, jih zdrobite. Zmešajte rjave, suhe lesne in zelene, vlažne odpadke. Pomembno je, da en zelen odpadek zmešate z 2 rjavima. Na primer, lahko zmešate suho listje in koščke papirja ter špinačne korenine. Vzdržujte. Ohraniti je treba ravnovesje med vodo in zrakom ter tako zagotoviti, da bo kompost ostal vlažen kot goba. Kaj pravite na to, da bi poškropili malce vode po kompostnem kupu? Rjavi in zeleni odpadki, zrak in voda. To so veliki 4, ki so bistveni za ohranjanje komposta in Sandijeve sreče. Konec koncev, ali ljudje za življenje ne potrebujete narave, zraka in vlage? Moje ime je Sandi in to je moje zeleno življenje. Z zemljo hraniva drug drugega. Postal sem lačen, ko to omenjam. Zato se bom zdaj, dragi otroci, od vas kar poslovil. Joj, kako prikupen in učen je tale deževnik Sandi. Bravo, Sandi. S tvojo pomočjo smo se vsi skupaj naučili, kako lahko tudi mi sami prispevamo k ohranjanju okolja. In ko boste prihodnjič gledali kakšnega deževnika, se le spomnite na današnjega knjižnega junaka ter na to, kakšno pomembno vlogo imajo deževniki ter seveda tudi druga živa bitja. Res zelo poučna pravljica. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom O lačni lisici, v kateri boste spoznali zvitorepko, ki se je domislila izvrstnega plana, a tokrat ni šlo vse po načrtih. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite radovedni ter skrbni do naše narave in se kmalu spet poslušamo. Pošiljam vam deževnikov pozdravček. Čau, čau! Bravo, Sandi. Odlično si.